Pozdravljeni. Pregled pomembnejšega dogajanja tega tedna začenjamo z obiskom predsednice vlade Alenke Bratušek v Mariboru. Predstavniki Mariborske razvojne agencije in župan Andrej Fištrevec so ji predstavili 35 ukrepov, s katerimi si želijo potegniti mesto z gospodarskega in socialnega dna. Maribor je namreč po številu brezposelnih v samem slovenskem vrhu, saj ima že skoraj 19-odstotno stopnjo brezposelnosti. Bratuškova se je najprej, a zelo na kratko, ostavila pri županu, kjer je prisluhnila izzivom, predvsem pa težavam, ki pestijo drugo največje slovensko mesto. A konkretnih obetov nismo slišali. Večkrat sem že dejala, da je potrebno tudi v času gospodarske krize pozornost namenjati pozitivnim spremembam in napredku. In zato pozdravljam dejstvo, da so naši pogovori tekli v smeri oziroma usmerjeni v prihodnost. Ob tem je napovedala, da se bo vlada v Maribor vrnila še pred poletjem, kar pa je za večino brezposelnih prepozno, tudi za delavce livarne, ki so za manj pričakovali državno pomoč. Kak je to hudo, tudi na cesti. Druga pa nič, nimam besed več. Imam kredite, kako bom to izplačeval, ne vem. Pa družina, otroka, starega 11 let. Vsi bomo odšli na cesto, naši otroci pa ne bojo imeli nobene prihodnosti. Zapravili so vse, to je banda, to je pokvarjeno, tak narod so postavili na cesto, na golo, niti za golo preživetje ne bomo imeli. Oba dva smo zaposlena v livarni, oba dva bomo na cesti. Če povzamemo, v zadnjih mesecih je brez dela ostalo vsaj 300 ljudi, največ iz Mariborske livarne, tudi iz Vinaga ter številnih manjših podjetij. Slabo se piše še 100 zaposlenim iz Marifarma. Brez službe je tako že skoraj petina ljudi, ukrepi aktivne politike zaposlovanja ne zadoščajo več. Upamo, da bo tukaj vlada prisluhnila dejansko te situacije v našem bazenu in prisluhnila potrebi gospodarstva po dodatnih ukrepih. Najhuje pa je, da po pakete na Rdeči križ prihajajo tudi tisti, ki imajo delo, a zaradi mizernega plačila ne zmorejo več. Pred prvomajskimi prazniki so tako razdelili kar tono paketov hrane. V zgodbo o spornih mariborskih radarjih, ki so odnesli župana Franca Kanglerja, so se po protikorupcijski komisiji in računskem sodišču vključili tudi preiskovalci nacionalnega preiskovalnega urada. Že v četrtek so obiskali mariborsko občino, kar je v petek zjutraj na svoji Facebook strani zapisal novi mariborski župan. Ta je pred dnevi sicer dejal, da za sedaj zaupno poročilo računskega sodišča ni v prid nekdanjemu vodstvu občine. Da se na mariborski občini mudijo preiskovalci, je prvi javno v zapisu na svoji Facebook strani dopoldne zapisal župan Fištrevec, a pred kamere je s pojasnili poslal svojega predstavnika. Ja, preiskava še traja, preiskovalci so še vedno tu, sami preiskavi pa se bodo seveda morali obrniti na njih. Z nacionalnega preiskovalnega urada so nam lepisno potrdili, da intenzivno vodijo predkazenski postopek zaradi suma storitve uradno pregonljivih kaznivih dejanj in da na mariborski občini izvajajo preiskovalne aktivnosti. Na občini pa so nam potrdili, da s preiskovalci aktivno sodelujejo. Mestna občina želi, da se ti sumi kaznivih dejanj čim prej razčistijo in da če se potrdijo, da so tudi storilci ustrezno da se zoper njih ukrepa. Spomnimo, da je protikorupcijska komisija že konec marca ugotovila, da je občina pri sklenitvi pogodbe delovala izrazito v korist družbe Iskra Sistemi, ter da so odgovorni ravnali v nasprotju zakonoma o javnem naročanju in javno-zasebnem partnerstvu. Protikorupcijska komisija pa je s pomočjo državnega pravobranilstva na okrožno sodišče v Ljubljani že vložila tožbo za ugotovitev ničnosti 30 milijonov evrov vredne pogodbe. Koroško podjetje Aviofan naj bi v sodelovanju s tujimi partnerji včeraj 5 dni pred rokom plačalo 70 000 evrov varščine za nakup aerodroma Maribor. S tem so potrdili resnost pogodbe, sklenjene s stečajnim upraviteljem Preventa Globala. A pot do dejanskega lastništva bo očitno še težka. Za nakup aerodroma Maribor, ki upravlja mariborsko letališče, so se sicer zanimale še 3 družbe. Kdo stoji za Aviafanom, za zdaj ostaja skrivnost, a ni zanemrljiv podatek, da ga je še do letošnjega januarja lastniško preko Fraktal Consultinga obvladoval zadolženi Ročnik, brat nekdanje prve dame Probanke. Zato najbrž ni naključje, da se po njegovem izstopu iz Aviafana na ta 51-odstotni delež upisala Probanka. Aviafan ima tujega partnerja, ki ima zaupanje v nas in vidi dolgoročno zgodbo z Aviafanom na letališču Maribor. Ne morete razkriti tega tujega partnerja?
Ne, sem zavezan s pogodbo in s poslovnim dogovorom. A s tem, ko je Aviafan vplačal 10% kupnine, ki sicer znaša 700 000 evrov, so izpolnili komaj prvi pogoj za nakup. Potrditi ga mora zdaj še sodišče. Ki pa je v veliki meri ali pa najbolj vezano na mnenje upniškega odbora in pa tudi na mnenje ločitvenega upnika. Torej, s tem se mora strinjati tudi gospod Zakršnik. Ne bom rekel gospod Zakršnik, ampak družba on je Eurocity, upnik, ja. Eurocity, on je ločitveni upnik. Družba Eurocity DO se mora s tem, mora podati k temu svoje mnenje. Aviafan pa mora prevzeti tudi dolgove aerodroma, neuradno jih je za več kot 9 milijonov evrov. Mi pač smo znali oceniti, da največja vrednost je samo osebje oziroma same licence podjetja aerodrom. Pri tem pa ne gre pozabiti, da je družba Aerodrom ključna pri upravljanju mariborskega letališča, ki ima tako kot brniško status mednarodnega letališča. Dobra strateška lega, prenovljen terminal in nikoli oživljen logistični center Oreh pa so tiste prednosti, ki jih doslej ni znal naučiti še nihče. Za obubožano štajersko regijo pa lahko le upamo, da tudi pri tokratnem nakupu ne gre le za spretni podjetniški manever, kot smo ji bili doslej vajeni v tej zgodbi. Slovenija zaradi visokih davkov in številnih birokratskih ovir ni zanimiva za tuje vlagatelje, je bilo slišati na srečanju podravskih gospodarstvenikov z ameriškim veleposlanikom Musomelijem. Naše najtesnejše gospodarske partnerice tako ostajajo Nemčija, Italija in Avstrija, medtem ko na druge zahodne trge domači podjetniki čedalje težje prodirajo. MZK Elektro je eno redki slovenski podjetij, ki jim je uspel preboj tudi na trge Združenih držav Amerike. Pot so si utrli sami, brez podpornih institucij. Na ameriški trg podred res ni enostavno. Predvsem svetujem vsem, da naj grejo z malimi koraki. Poiskati informacije, koliko se jih le da, poiskati zanesljive poslovne partnerje. A ZDA so po obsegu blagovne menjave Slovenijo šele na 17. mestu. Največ domačih podjetnikov išče priložnosti predvsem v Nemčiji, Italiji in Avstriji. Podjetniki lahko imajo sigurnost, da lahko v en do dveh mesecih v vsakem primeru lahko začnejo delati. Deloma se lahko zgodi, da v en ali dveh tednih začne z poslovanjem. Tuje investitorje odganjamo z visoko obdavčitvijo plač in togo zakonodajo na področju zaposlovanja. Veliko težav je tudi pri pridobivanju obratovalnih dovoljenj. But you're really not that welcoming to foreign investment. The bureaucracy is so complicated, the number of ministries you have to work with to get an investment here. Slovenia needs to prove that it's open to the foreigners. Ameriški vlagateljev ne zanimamo več, dodajamo Sumeli. A država želi s prodajo 15 državnih podjetij stržiti več kot 700 milijonov evrov. Treba bo privabiti tuje investitorje. Ena od stvari, ki jo je treba spremeniti, je tudi verjetno podoba v samem v sebi in podoba, ki jo pravzaprav predstavljamo tujini. A mednarodna raziskava družbe Ernest & Young je v začetku maja pokazala prav nasprotno. Slovenijo med koruptivnimi državami umestila v sam vrh, kar med tujimi investitorji zagotovo ni zbudilo interesa za naložbe. V Mariboru pa so pripravili že 33. podjetniško konferenco Podim, na kateri se je v dveh dneh zvrstilo več kot 40 domačih in mednarodnih strokovnjakov, podjetnikov in kar 500 gostov. Vrhunec prvega večera je bila podelitev velike nagrade Startup podjetja 2013 oziroma nagrade za najboljše zagonsko podjetje. Laskavi naslov skupaj s kristalnim kipcem, čekom za 10 000 evrov in vstopnico za podjetniško usposabljanje je zmagovalcem podelila osrednja govornica, predsednica vlade Alenka Bratušek. Več kot očitno je 13-člansko strokovno komisijo od 102 prispelih poslovnih načrtov prepričalo podjetje Kofer. Ekipa je posebno pozornost namenila razvoju spletnega in mobilnega vmesnika za dostop do različnih sistemov hrambe podatkov. Ideja se je porodila znotraj podjetja, v kjer smo prej delali, celotna ekipa. In v bistvu smo pa nekako izšli v svoje podjetje, smo rekli, da bi radi to idejo razvili. Vsekakor nas čaka, bom rekel, marketing, prodaja, dokončanje produkta in pa pol širitev na svetovne trge. Lani je bila Slovenija po številu nastajajočih podjetjih med 67 državami na komaj 59. mestu, v Evropi na 23. Med vsemi skupinami držav, s katerimi smo se primerili, imamo najslabši pritok podjetnikov, ki so mlajši od 34 let. Povprečna izobrazba podjetnikov, ki prihajajo, ni boljša, celo slabša je od tistih, ki so že tukaj.
V slovenskem podjetniškem skladu ima leto za zagon gospodarstva na razpolago 127 milijonov evrov različnih finančnih pomoči, od tega več kot 4 milijone subvencij za zagon inovativnih podjetij. Želimo pa mi potem tudi banke pritegniti k temu, da garancije dodeljujejo oziroma kredite dodeljujejo tudi startupom. Tako da to nam počasi uspeva, ne vem, 100 garancij, torej 100 bančnih kreditov je bilo že čistim startupom v zadnjih dveh letih tudi podeljeno. Podjetniški sklad je sicer v zadnjih petih letih podprl kar 500 zagonskih podjetij. Med temi so zmagovalci, ki danes dosegajo tržne deleže na tujih trgih in so v prvih, najbolj ranljivih treh letih ustvarili že več kot 800 delovnih mest. V vojašnici generala Maistra v Mariboru je v sredo potekala osrednja slovesnost ob dnevu Slovenske vojske. Ob tem je osrednji govornik Borut Pahor poudaril, da se naša država težko pobira iz krize, kar pa prav nič ne zmanjšuje slovesnosti in slavnostni dne ob spominu na 22-letno zgodovino Slovenske vojske. Krize in varčevalnih ukrepov sta se v svojih govorih dotaknila tudi minister za obrambo in načelnik generalštaba Slovenske vojske. Tudi osrednjo slovesnost so zaznamovali varčevalni ukrepi. Ne samo, da je bilo okrog 5000 vojakov prvič postavljenih po novi strukturi, po novem je tudi manj poveljstev birokracije s predstavitvijo vojakov vojašnice bliže domu, pa so prihranili pri potnih stroških, kar mnogi med njimi podpirajo. Dnevno cirka 2 ure več časa mi ostaja za družino in za ostale hobije. Očitno pa se zatika pri zmanjševanju dodatka za nevarnost pri vojakih na misijah. Morali smo narediti neke mogoče ne najbolj željene ukrepe in tudi jaz si tega ne želim, če me prašite, vendar gledamo na število vseh pripadnikov, torej skupno število in potem jemljamo tam, kjer je pač mogoče vzeti. S tem naj bi prihranili do 360 tisoč evrov, a so se še pripravljeni pogajati, pravi minister, ki zagotavlja, da še večjih rezov v obrambni resor ne bo dopuščal. Veste, da sem zagovornik tega, da se bom trudil, da teh sredstev, da se ta sredstva saj na vojaškem delu ne znižujejo, da je treba pogledati, ali so rezerve kje še na upravnem delu. Da pa varčevanje ne vpliva na našo nacionalno varnost in usposobljenost vojakov, je prepričan njihov vrhovni poveljnik, ki se je vojakom tudi zahvalil, da se varčevanje pri njihovem delu ne kaže. Sem hkrati dolžan razumeti, da se tudi vi sprašujete, kako se bo vse skupaj končalo. Moje mnenje je naslednje. Na koncu bomo uspeli. Pot bo sicer očitno daljša in težja, kot je sprva pričakoval kdorkoli izmed nas. In če bi našo stvarnost in suverenost suspendirali zaradi naše neodločenosti in politične razklanosti, daljše obdobje nobenega praznika ne bi mogli praznovati z enako pokončno moralno držo in ponosom, je še poudaril Pahor, ki je napovedal, da bo odslej za vsak državni praznik pred glavnim vhodom v predsedniško palačo postrojena častna straža garde Slovenske vojske. Mariborska fakulteta za zdravstvene vede letos praznuje 20-letnico delovanja. Iz visoke zdravstvene šole se je preoblikovala v fakulteto, predvsem zaradi velikega pomankanja kadrov. Danes je vodilna na področju razvoja novih študijskih programov, ob tem pa si ves čas prizadeva za učinkovito povezovanje in sodelovanje tako z domačimi kot tujimi univerzami. Prav Mariborska fakulteta za zdravstvene vede je bila tudi prva fakulteta z področja zdravstvene nege in zdravstvenih ved v državi. Prva je bila, ki je začela z drugostopenskimi bolonskimi programi, to se pravi magisterskimi študijskimi programi, ter morda bi lahko izpostavila še izobraževanje v simulacijskem centru, ki je bil prvi in tudi mislim, prvi v slovenskem prostoru, in eden prvi v evropskem prostoru. Študij podprt z najsodobnejšo tehnologijo tako temelji predvsem na raziskovalnem delu. Študij poteka zelo sodobno. Imamo veliko praktičnega dela, kar je zelo fajn, ker se študentje moramo naučiti v praksi delati. Najbolj všeč nam je to, da imamo pred samo klinično prakso, prakso v kabinetih, kjer se naučimo delati in šele takrat, ko vemo delati, pristopimo v prakso. Tukaj seveda se fakulteta odziva na potrebe v zdravstvu, tako da želimo razvijati nova specialna znanja, specialistične študijske programe, nove magisterske študijske programe, interdisciplinarne doktorske in seveda prvenstveno, kar je naša cilj, ki ga želimo najprej doseči, je seveda doktorski študijski program zdravstvene nege.
Ob spremljanju zaposljivosti in zaposlenosti svojih diplomantov pa žal ugotavlja, da jih zaradi krize pri nas vse več ostaja brez dela. Mnogi od njih so tako priložnosti že poiskali v drugih državah Evropske unije, največ pa jih dela kar v sosednji Avstriji. Na višji strokovni šoli za gostinstvo in turizem pa se lahko ponovno pohvalijo z vidljivim uspehom. Eden izmed njihovih študentov je na mednarodnem tekmovanju v strežnih veščinah na Portugalskem osvojil bronasto medaljo. To je že peta medalja za šolo na najvišjih tekmovanjih. To je Luka Klemenčič, študent prvega letnika Višje šole za gostinstvo in turizem. Kljub temu je na mednarodnem tekmovanju v strežbi na Portugalskem zasedel odlično tretje mesto. To vse naj bi dobro izobražen, na takar vedel. Torej, dobro poznavanje produktov, vina, kombiniranje, da se ve, kaj se sme, kaj se ne sme v določenih urah. Tekmovalci so se pomerili v 9 disciplinah. Med drugim so morali pripraviti biftek in zmešati koktajle. Na tekmovanje ga je letos pripravila mentorica Lidija Šijanec, ki se je pred 3 leti sama preizkusila kot tekmovalka. Opravili sva dejansko z Lukom res, kar hitro začela s pripravami, tako da če v grobem nekako rečem, je to bilo sigurno 2 meseca, ampak to vsakodnevno. To pomeni v urah, nekoliko ne vsakodnevno 4-5 ur. Da vzgajajo odlične kadre, pove dejstvo, da je to že peta medalja. Mladim študentom med drugim omogočajo poklicno izpopolnjevanje v tujini. Da bi jih lažje spremljali na poklicni poti, pa so letos obudili tudi karierni center. Tako kot študent diplomira, da imamo seveda ga v bazi podatkov, da ga spremljamo, da mu znamo tudi svetovati in da ga spremljamo tudi do zaposlitev, kjerkoli se zaposli. Luka se odpravlja na 3-mesečno izpopolnjevanje v Grčijo. Tudi poklicno pot želi nadaljevati v tujini. Najprej bi želel nabirati po svetu par let izkušnje, vse to pobrati skupaj, priti v Slovenijo in odpreti svoj hotel oziroma ga voditi na neki novi ravni, kot še trenutno ne deluje. No, da mu bo to tudi uspelo, bodo morali njegov poklic znati spoštovati tudi v domovini. Zdaj pa se selimo na Ptuj, kjer vabi že 24. razstava dobrote slovenskih kmetij. Obiskovalci si lahko ogledajo pa tudi pokusijo več kot 1100 jedi, ki so jih pripravili na 750 kmetijah po Sloveniji in v zamejstvu. Prava paša za oči so razstavljene dobrote, večinoma pripravljene po starih receptih naših babic in dedkov, ki se vsakič znova dokažejo kot večni. In kar ne gre drugače, kot da se ti ob množici odličnih tradicionalnih pridelkov in izdelkov pocedijo sline, so se obiskovalci pomudili tudi na stojnicah, kjer so lahko pokusili in kupili mnoge izmed nagrajenih domačih dobrot. Je dobro. Ja, strašno je dobro domačo. Tudi je malo privlačno, če veš, da so bili nagrajeni, pa tako te veš, da imajo res kvalitetne izdelke. Mi imamo od 35 do 40 plemenskih svin, tako da kotijo vse male, imamo vse svoje žita, vse svoje, tako da imamo od začetka do konca. Vse svoje, nič ne kupujemo, ampak vse sami predelamo in izdelamo in prodamo. Večer imamo vsako leto srebrne, letos je pač tudi malo padla zlata, dela je pa seveda veliko. Pri teh, ker je v bistvu vse ročno delo. Ne? To se podela zaradi ljubezni do narave, do zemlje, delamo ekološko, čim bolj enostavno in čim boljše. To je najbolj pomembno. Ne delamo na kvantiteti, ampak delamo na kvaliteti. Na zmes se je malo zgubilo, zdaj se mi pa zdi, da se znova vrača. Se pravi, iz lokalnega okolja, zavezda iz lokalnega okolja, hrana zdrava, dobra in najprimernejša. Predstavljeni izdelki so tako kakovostni, da je čedalje težje izbirati najboljše izmed domačih dobrot, ugotavljajo organizatorji, ki so letos podelili skupno že čez 1000 zlatih, srebrnih in bronastih priznan odličnosti. Z novim darilnim programom pa bi radi slovenske dobrote predstavili tudi zunaj naših meja. V slovenskem protokolu, tako državnem kot lokalnem, ne bi smeli pozabiti na dobrote slovenskih kmetij ali pa izdelke, ki prihajajo iz teh kmetij, ki znajo pripraviti skrbne gospodinje in gospodarje slovenskih kmetij. In moramo dati poudarek domači pridelavi, domači ponudbi, predvsem pa podpirati domačo hrano. Letos je sicer osrednja pozornost namenjena dobrotam Gorenjske, znamenito kranjsko klobaso in siri, po katerih slovi. Najlepše in najboljše slovenskih kmetij pa si bo na Ptuju mogoče ogledati in pokusiti do vključno nedelje.
Topli pomladni dnevi so primerni za gibanje na prostem, a zavedati se je treba, da v naravi prežijo tudi nevarnosti. Eno največjih morda predstavljajo klopi, zanemariti pa ne gre niti kač. Konec aprila je v okolici Maribora strupenjača ugriznila deklico, ta je morala poiskati pomoč v bolnišnici. A strokovnjaki mirijo, strupene kače pri nas niso smrtno nevarne, zato je strah pred njimi odveč. V teh prijetno toplih dnevih sprehajalci na piramidi in kalvariji niso sami. Na plan so prilezle tudi kače. Sem ja tukaj na kalvariju gori, ko sem bila zadniča. Si se kaj ustrašila? Pa niti ne, no. Sej, ni bila tak pred mano, glih ob strani na hriba je bila tak, da je šlo skozi. Pazite kaj, ali pa kaj bolj previdno, kaj hodite? Ja, veste, tam, kjer vem, da so tu gor, recimo tu že, ne? Ne bi šel tam na kamenje. Konec aprila je strupenjača na piramidi pičila deklico, ki je morala poiskati pomoč v bolnišnici, a takšni ugrizi so redki, mirijo strokovnjaki. Jaz delam v tej branži že 30 let in je to za mene sedaj prvi znan primer. Pri nas poznamo 11 vrst kač, a sta strupena le modras in gat. Kač je enako število približno kot vsako leto, vendar so sedaj malo aktivnejše, začelo se je toplejše vreme in so tudi sezona parjenja. Strah je odveč, pravi Kolar. Kače so zelo miroljubne živali, raje se umaknejo. Ugriznejo zgolj, če so ogrožene. V tem primeru rano izperemo, utmobiliziramo, umirimo gibanje in poiščemo pomoč v bolnišnici. Zaradi mogočih stranskih učinkov proti strupov tam praviloma ne dajejo, večinoma zdravijo le s protialergijskimi zdravili. Praktično nobena od naših slovenskih kač ni tako strupeno, da bi človek bil neposredno življenjsko ogrožen. Gre za eno hujšo bolečino, kjer je bil v glavnem ugriz, lahko ta ud tudi potem zateka. Sicer so vse kače zaščitene in jih je prepovedano pobijati. So zelo koristne živali, saj iztrebljajo male sesavce in poljske škodljivce. Spoštovani, to je bil preglednik televizije Maribor. Lep preostanek konca tedna vam želimo in nasvidenje.